Barcelona suvereno do zmage na prvem El Clasiku sezone, Real Madrid je ponižan, 4 prejeti zadetki in nič doseženih. In po tistem, kar smo videli v prvem polčasu, moramo priznati precej zanimiv, presenetljiv razplet drugega polčasa. Mene gleda. Ja, vidim tvoj žalostni obraz, tako da izvoli. Remontada, razmontirani, drugi polčas. Real Madridu se je zgodil Real Madrid, v bistvu to, kar Real Madrid prizarja, predvsem v Ligi prvakov, se je zdaj njemu zgodilo na najbolj boleč možen način, na njihovem stadionu proti najhujšemu tekmecu. Boleče, zelo boleče za privržence Real Madrida. Ja, in zelo razveseljivo. Je to pravi pridevnik za navijače Barcelone, Nec? Ja, fino je biti navijač Barcelone. Hočem reči, da drugi polčas res za Nale, res uprozorili neko predstavo, ki se bo malce diši po tisti stari Barceloni. In sploh, če ima pridih, tako kot smo že pred tekmo govorili, toliko mladih, ki dihajo to Barcelono že praktično 10. leta ali pa še prej. In to je res lepo videti. Mislim, da je za to rivalstvo zelo pomembno, da je Barcelona spet močna. Za Real me ne skrbi. Mislim, Real je vedno bil pri vrhu oziroma na vrhu, Barcelona pa je imela ta nihanja, ampak jaz mislim, da so spet zdaj ujeli to. Omenil si mladost Barcelone, danes so pomagale tudi izkušnje na strani Roberta Lewandowskega, ki je res eksplodiral. Etienne, 3 goli. Dva. Ja, lahko bi dosegel tudi tretjega, pa verjetno še četrtega. Res je v bistvu dvignil to ekipo v drugem polčasu, res so odigrali fantastično. Prvi zadetek, super globinska žoga in pa tudi zaključek potem Lewandowskega, hladnokrvno, šolsko, kako radi rečemo, z dokaj velike razdalje po tleh, neobranljivo minja. Tudi potem kasneje z drugim zadetkom dokazal, zakaj sodi med najboljše napadalce na svetu, po izjemnem predložku, zaključek z glavo in ja. V tej situaciji lahko vidimo to, kar Barcelona obvlada, visoko postavljanje zadnje linije, to Real Madrid z Vasquezom na desnem bočnem enostavno in ne zmore. Levi, ne? In Mendy, oba štoperja sta šla ven, bočni jim niso sledili in tako enostavno ne gre. Pri Barceloni je ta zgodba drugačna, tam so sinhroni, vsi 4 delujejo kot eno in Robert Lewandowski kot ena najboljših devetk se enostavno takšnih zicerov ne zgreši. Prostor Casado, moramo tudi povedati, da med to mreku, podajo. Ja, ne, se strinjam, ampak tudi to ne more tako ven izleteti. Casado ponovno izjemna predstava in res ne vem, pač vratar pa tukaj nemočen. Težko tukaj vseeno zadetek, mreku, praktično lahko ga podmač povedan vpraša, kam želi, da udari. Tako kot je že Denis povedal, Lewandowski takih priložnosti ne spušča, čeprav ajde una tista za tretji njegov zadetek je bila še najlažja, pa je zgrešil. Ni zgrešil svoje druge priložnosti, tokrat je bil uspešen z glavo. Bi lahko tam branilca Reala Militao in Rudiger bolje odreagirala? Pa morala bi, tukaj bomo zdaj videli Militao. Ja, šel je nekako na prvo stativo, ampak izgubil igralca. Rudiger ga ni pokril, Lewandowski sam med obema centralnima branilcama. Če moraš koga zelo tesno pokrivati v kazenskem prostoru, je to sigurno Lewandowski. Lahko vidimo, Rudiger ni imel igralca, Militao preveč naprej in to leva gol absolutno kaznuje. Je pa res treba poudariti tudi izjemen predložek Baldea, praktično ga je zadel v trepalnico in ja, leva pa neobranljivo zadel. Pravljico Barcelone na Santiago Bernabeu na tej nepremagljivi trdnjavi, ki to več ni, je potrdil Lamine Yamal, Etienne, 17-letnik, izjemen zadetek na prvem, na svojem, to je njegov četrti El Clasico, ampak prvi zadetek, s katerim se je zapisal v zgodovino kot najmlajši strelec na El Clasicih. Ja, fantastično, pri 17 letih nekomu, da se vse to dogaja, kar se dogaja njemu, je po eni strani kar malce nerealno in ja, tudi danes s kar nekaj potezami navdušil. Res je, da ima
še ogromno, ogromno prostora za napredek, ampak ja, tudi tukaj ta zaključek nekako. In to na način, kot smo prej govorili, to je ta podpis Flika. Direktno iz Barcelone, iz praktično iz gol avta oziroma od vratarja preko Lewandowskega in potem to, Rafinje. Točno, kje se je začelo, Lewandowski je podaljšal to žogo. Lewandowski je dobil skok z Rudigerem, z Militavom, podaljšal to žogo do Rafinje in potem se je vse začelo. Mislim, da to manjka madridski moral, da nima te devetice, da nima močnega igralca fizičnega, ki bo zadržal žogo, ki bo podaljšal žogo, ki bo naredil ta umazan posel. Mbappé in Vinicius sta, ne, nista. Kaj manjka Realu, se bomo še pogovarjali. Poglejmo še četrti zadetek Barcelone na Santiago Bernabeu. Rafinha ga je dosegel, torej strelec hat-trika z tekme v Ligi prvakov med tednom proti Bayernu. Vemo tle, Vaskeza. Vaskez spet. Izgubljeno vesolje. On je 50 metrov v bistvu drži igralca aktivnega, ne. In ponovno zelo, zelo slabo. Asistenca centralnega branilca Inigo Martinez. In to spet govori o tem, gledamo, spet iz... Ne moreš, ne, še vedno, ne ampak, tako obraniti, gledaj. Tle, namest da gre ven, ustane, kje so tukaj ne ve, kje je, žoga branilci. Ga preleti. Barcelona je samo vzela tisto, kar je bilo ponujeno. Je to... In res... Ja, zelo boleč poraz za Madridčane, ne samo 4-0 na domačem terenu, tudi prekinili so niz neporaženosti, 42 tekem, kar pomeni, da jim ni uspelo izenačiti rekorda prav rok. Barcelone, ja, 43 tekem neporaženosti v La Ligi. Ja, in ja, če pač lep zaključek iz strani navijačev Barcelone, zato ker pač so preprečali ta rekord. Tako kot sem rekel, ta Barcelona začenja spominjati na nekaj več. Je še veliko, ogromno dela, tudi letos so imeli kikse proti v Ligi prvakov in proti, mislim, Osasuni. Imeli bojo tiste tekme, ko bojo te centimetri ne bojo na njihovi strani, ampak vidimo pa obrise, kaj zmore ta Barcelona in to, njim rekel, lahko bi bilo še kakšen gol več, če smo realni. Tudi Real imel sicer nekaj priložnosti, ampak danes prej več, rekel, še večja prednost Barcelone, kot Reala. Evo, spet ta situacija, Vaskes tu, nerazumljivo branjenje tukaj proti Rafinji, tako se pač enostavno ne moreš braniti na takem nivou, na takem modru. Ja, zgubil Rafinjo, nima občutka, ja, kje ima za sabo Rafinjo, ne pokriva tega prostora pred sabo, tu je žoga s tem se globinska, Carvajal tukaj strašansko manjka, mislim, da januarski prestopni rok, da bo ena izmed prvih prestopnih tarč mora biti desni bočni branilec. Vaskes je v fazi napada zelo dober, daje tudi gol proti Borussiji, vse je to lepo in pravo, ampak v neka faza branja danes je tukaj Vaskes bil razgaljen, kar se tiče neke obrambnih kvalitet. Ja, zelo veliko napak torej na strani Madridčanov in pred to tekmo smo se pogovarjali, koliko ti lahko takšna tekma da, kako te lahko naredi dobrega nogometaša in te streli v sam vrh in koliko ti lahko oduzame. Kje sta zdaj Mbappé, ki je danes imel veliko priložnosti, in Vinicius Junior, ki morda v ponedeljek dobi zlato žogo? Ni se proslavil niti eden, niti drugi. Lahko bi bila slika popolnoma drugačna, če bi v tistem prvem polčasu tisti milimetri šli v prid. Niso jim šli in sedaj bo ponovno veliko polemik glede tega, ali si Vinicius. Pa tudi priložnosti Mbappéja, ne? V bistvu dvakrat je bil sam zame 100% priložnost. Mi se lahko pogovarjamo, ali to Lewandowski pakira ali ne, ne. Jaz mislim, da to so situacije, v katerih bi se Lewandowski bolje znašel. Ja. To so bile dve situacije, v katerih ni bil v prepovedanem položaju. Ne? Zadeve iz dveh iz prepovedanega, tako da praktično bi on sam lahko dal danes 4 gole, tako da tudi Barcelona je nekako visela v teh nekih situacijah, ampak ja, oni, ko so prišli v priložnost, so izkoristili Real pa... Ja, pa Barcelono je reševal tudi Iñaki Peñanec. Ja, danes, ko gre na začetku malce rekel, tiste nervoze prisotne z nekaj podajami v out, potem reševal rekel, pri teh pomembnih prelomnicah 2-0, 3-0, ko bi se lahko Real vrnil, vemo, kako v kolikem času je proti Borussii izenačil oziroma prišel nazaj v igro. Tako da ja, Real ima to moč, da se hitro lahko vrne in danes tudi vratar držal v igri Barcelono. Igralec tekme, po vašem mnenju? Jaz bi rekel Lewandowski prvič, zaradi najbolj pomembnih zadetkov, ker je nekako v smeru to tekmo svoji ekipi na mlin in ja, tudi zaradi vseh teh nekih zadržanih žog, oddanih asistenc na koncu, tako da ja, izjemna tekma za njim.
Se strinjata? Pa jaz bi mogoče kot prvo ime srečanja malo širše gledano izpostavil Hansija Flika. Da greš ti proti takšni ekipi, proti Mbappeju in Viniciju s tako visoko linijo, da se ti izide ta prvi polčas, da ustrajaš v tej nameri. Ampak to je izgledalo dobro, to ni bilo so bile situacije, to ni bil slučaj tako. In videli smo, ko je Real Madrid želel postaviti to visoko linijo, da so ga takoj pokasirali. In Hansi Flick to zaenkrat zgleda fantastično. Tukaj je še ni bilo še Gavija, De Jong. Araujo še prihaja. Araujo se vrača. Dani Olmo prišel noter. Tukaj znotraj tega kadra ima še ogromno nekih rezerv in že v tem trenutku Barcelona izgleda zelo, zelo dobro. Zmagati 4-0 na Santiago Bernabeu, to je velika stvar, tako da kapo dol Nemcom. Ja, fantastično je za Barcelono videti tudi stanje na lestvici. Zdaj so se Katalonci s to prepričljivo zmago še bolj utrdili na prvem mestu lestvice in imajo 6 točk prednosti pred drugim Realom. To je že kar konkretna prednost, čeprav vemo, da je sezona še dolga. Nec. Ja, definitivno sezona, ko 10 krogov je šele za nami. Ja. Enostavno, to je še prezgodaj, ampak ja, vedno je rekel, lažje oziroma bolje biti v spredje, kot pa odzadi loviti. Tako da Barcelona, tako kot je že Denis rekel, izgleda zdaj super. Je pa dejstvo, da bo verjetno tudi ona imela, glede na njeno mladost, večine kadra. Takšne kikse. Kikse in to pa vemo, da Real zna izkoristiti in zato še en El Clasico je pred nami. Veliko tekam v Evropi in mislim, da bo še zanimivo prvenstvo. Glede na videno danes, je Real realen kandidat za naslov? V tem trenutku ne. Glede na danes videno ne, ampak sezona je zares dolga, prihaja še Liga prvakov. Veliko se bo tudi Atletico Madrid vprašalo. Mislim, da bo Atletico Madrid mogoče celo zahtevnejši tekmec za Barcelono, zaradi njihove filozofije, zaradi njihovega načina branja, fanatičnosti, tudi malo umazanih prekrškov, znajo škodovati Barceloni definitivno, tako da tudi absolutno ni nič rešeno. Reala ne gre nikdar odpisati. Etienne, kje ti vidiš Real Madrid v prihodnem delu sezone? Pa ne, definitivno se bojo oni borili skupaj z Barcelono za naslov. Danes mislim, da nekako tudi na klopi ob vseh teh poškodbah niso imeli mogoče nekega igralca z izjemo Modriča, ki lahko spremeni nek ritem, ki lahko nekaj doda te ekipi, odsotnost Rodriga recimo, ki je v preteklosti velikokrat spremenil tudi sam potek srečanja, se je poznala. Ja, ampak definitivno tako kot je zgledal v drugem polčasu, ne bo smel zgledati v prihodnje, ker potem nima možnosti proti takšnem Barceloni, kot smo jo danes gledali. Najlepša hvala za vse te zanimive komentarje. Ta večer zaključujete nekateri s slabim vtisom, nekateri z dobrim, a ne Nejc? Ja, lepo bomo spali. Tako. In hvala vam, drage gledalke in gledalci, za pozornost. Bodite z nami tudi jutri, ko bo v ospredju premier ligaški nogomet Chelsea, Newcastle in Arsenal Liverpool. Za danes pa je z naše strani to vse, tako da le še lahko noč.